Lep dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Kot smo prejšnji teden že obljubili, nocoj je z nami skupina, ki je že kar nekaj časa na sceni, pa jih nekaj časa nismo imeli v naši oddaji in zato smo danes še toliko bolj veseli. Tisti, ki niste gledali napovedi prejšnjega četrtka, vam lahko zapojem en kratek insert, kdo je nocoj z nami. Smo tri vesele Štajerke, ampak zdaj niso več tri, so štiri. Kako izgleda to, predno bomo v studiu jih seveda pozdravili, pa si pogledamo njihov spot. Nimamo, potem gremo pa s prvo skladbico, če ni spota, Vesele Štajerke. Plesala, srček moj, veselo mi razbija, ljubček moj, najlepše je s teboj. Srček moj, veselo mi razbija, ljubček moj, najlepše je s teboj. Ja, in sedaj več ni skrivnost, kdo je nocoj z nami. To so Vesele Štajerke, ki jih toplo pozdravljamo v našem studiu. Najprej pa seveda do tiste kitaristke in vokalistke Loti Žlaus. Pozdravljena. Ja, en lep dober večer tebi in pa seveda vsem tvojim gledalcem. Loti, tale spot, ki sem ga napovedal, pa še ga nismo mogli zavrteti, je prišel iz 100. Maribora. Ne? Ja, res je. Zato bi si mi sedaj pogledali najprej spot, pa potem mi dva pokomentirama spot in seveda vašo glasbo, vašo glasbeno pot. Ne. Ja, z veseljem. To je bilo snemano v Mariboru. Torej, zato, ja, na Lentu. Na Lentu. Natančneje v prejšnjem tisočletju, a veš? Celo? Ne, resno? Ja, res jo. Ti pa boš vse 24 let nazaj, ne? Vse 24, ne? Kako kaže v režiji, lahko? Potem pa dajmo, to ta pesmica. Hey! Ja, papa, ti, če pa
Ja, odlično. Kaj pravite, punce? Je bilo? Je bilo? E, super, super, res. Tako smo se zamislili, tako je bilo. Točno tak, ne? Pa se tudi tako še zgleda, ne? Ja, ti začetek je bil najboljši. Juhu! To lahko že nekaj, to ti je kleti, to je ne? To ti je kleti, ja. Super, super. Mojca, kaj praviš ti? Ja, lepo je pogledati, tako prav nostalgično, ja, da malo ponese v tiste mladostne najstniška leta. Vi ste še vseeno mlade. Smo, ne? Ampak ja. Vseeno je pa že neka zgodovina za vami, ne, Loti? Ja, seveda, čakaj, 30 let bo letos. Kdo bi si mislil? Hm? Kaj si nori, ja, čuješ? Čas teče, glasbeni čas sploh hitro teče. In tole bo res lepo pogledati, kako smo bile navihane, igrive, razposajene. No, se tudi zdaj smo še vedno. Ja. Zdaj se samo malo bolj resno. Malo bolj resno, ne, ja. Torej, tako. Resen pristop do dela. Ja, absolutno, absolutno. Ja. Torej, 30 let in ja. Verjetno kakšen koncert? Ja, nekaj načrtujemo in dejansko si res želimo to obeležiti z enim velikim koncertom, nekje na Štajerskem, ker seveda smo Štajerke in ja, sigurno. Sodi koncert ravno k nam, a ne? Ja. Tako da verjetno nekje v mesecu oktobru bomo pripravili za vse naše boževalce. Ko je vino toč, bi rekli. Ne? Takrat je pravi mesec. Ne? Ja, za veselje, za glasbo, za Štajerke, za tako, obletnico. Tako. Evo. Sem pa gledal danes neke posebne obleke, imate čisto neke nove, ne? Sam veš kaj, tudi ti si vidim čisto nov. Tudi. Ti bi lahko, a veš, da bi lahko ti pri nas pel? Res, da jih še pel sam. Ja, poglej. V nulo smo, jaz imam temnejši, ker sem tudi starejši, ampak... Čevle, imam sicer z manjšo peto, ampak drugi bi prišlo, ne? Ja, vsi izgledamo zelo modri, veš. Lahko povemo, kdo vam je zašil te lepe obleke? Tole je pa nam šivala Urša Drofenik. Tako, smo, ja, zelo jo lepo pozdravljamo in smo res ponosne in vesele, ker se nam zdi, da nam čudovito pašejo. Res je, res je. Tudi jaz moram zdaj povedati, ta obleka je, zadalje se mi je oblekla trgovina Kavalir v Celju, kjer imajo krasne obleke moške, predvsem moške, srajce in tako. Za ženske imajo pa kakšno ruto, verjetno kakšen pas, pa potem račun dobijo, da možu kupijo kakšno obleko. Sedaj pa zopet z vami, tako, sedaj pa zopet vesele Štajerke. Poročni zvonovi so bili, se slišal veseli je smeh in mnogi med svati imeli, od sreče so solze v očeh, z dekleti med njimi sem stal. Nekdo sladno hladno roko. Ujela sem šopek iz belega cvetja, kot upanje se mi je zdel, da bo za me dan sreče kdaj prišel. Več nisem jokala, samo sem plesala, zamenjala mnogo spoznan, za sonce mladih san. Roko prišel je, za hip me ujel je z očmi. Pogledu njegovem še vidno, sem videla tople luči. V tistem neskončnem trenutku, bila sva spet fant in dekle. Nišče ni opazil na meni, po lici so tekle solze. Thank you.
upam jeseni je zdel, da bo za me, da sreče kdaj prišel, več nisem jokala. Vso noc so plesale vesele Štajerke in na harmoniki glavna ena in edina Mojca Čerešnar. Dobar večer še enkrat. Še enkrat lep pozdrav. Mojca, ti si, lahko rečem, na tej harmoniki bila kar, takrat, ko ste začele, za ženske ansamble, si bila kar neka ikona, ne? Takrat ni bilo, vi ste bila v bistvu prve, ne, ki ste začele kot ženski ansambl. Trio pa potem kvartet. Drži. Mi smo bili čist prva narodno-zabavna ženska zasedba v Sloveniji, leta 94, komu se moramo zahvaliti, seveda, našemu Jožetu, ne, Lotkinemu očetu, da nas je združil takrat še v eno tako triperesno deteljico. Kasneje se nam je seveda pridružila, mislim, da čez dve leti, ne? Ja, dve leti kasneje še Vida, tako da smo od takrat naprej ta štiriperesna deteljica. Že 30 let. Odlično. Zgleda ne, ampak res, jaz se dosti tako fajn počutim, jaz bi kar res za vas igral. Tako mladosto, ne? Ja, ja. Vse eno pesem za 30 obletnico, dajmo nekaj narediti. Z veseljem, z veseljem. Ja, se ampak, bom, se bom naučil. Če se vrnem tvojemu vprašanju, ja, takrat res nam ni bilo lahko. Harmonikarjem nasploh, takrat smo se bolj sramovali, da igramo frajtonarco ali pa da igramo nasploh narodno zabavno glasbo, ker enostavno nismo bili dovolj sprejeti med vrstniki. Da pa sem bila punca, je bila pa še toliko večja redkost, tako in pa tukaj manj sprejemljivo za vse ostale. Tako da nekaj časa niti prav nismo upali povedati, da se stavljamo ansambel, da smo, da nastopamo, no potem pa se je to razvilo v druge scheme. Tako da hvala Bogu, da smo, kjer smo zdaj. Tako, za punce je bila bolj kakšna flauta, čelo, kaj takšnega, ne? Mogoče, ja, violina, harpa, tako, violina, tako, tako, fraj tonarca pač ne, ne. To pa za fante, ko gre v klet pa zapoja, ne? Ampak smo punce na se zadnje dokazali, da mi tudi zmoremo in se lahko skosamo z njimi, ne? Skos, nam hočete nekaj dokazati, znam, kaj je to, ne? Mi pa vam nočemo dokazati, da znamo čistiti pa kuhati pa to. Pa se pa vse to naučimo, ne? Torej, naslednja pesmica, ne? Sreča se vrne. Tako? Lepa polka. Mogoče veš, da je to napisal, se spomneš? Ja, besedilo punce mi bote malo pomagale, Fanika Božek, melodijo pa je napisal Igor Podpečan. Bile pa smo s to skladbico na slovenski polk in valček in takrat smo dobile nagrado za najboljšo polko, ne, drži? Ja. Čestitke, drugač pa verjetno veste, da Fanika Božek je bila tudi teta od znanega pevca slovenskega, ki letos praznuje v Tivoli en veliki koncert, kateri je pa to pa verjetno si veste. Vesele Štajerke! Moj fant
naučila, da prihaja lev temi. Zdaj sem vedela, da očka se še potolažil bo. Ko izvedal se, sa zipom je pripravljeno. Zdaj očka in mami vsak dan na sprehod, nikoli ne grista več sama. Pokaže ta vnučka posod, poredno se smeje naš mali gospod. Prav vse bi mu dala, razvaja toga, postala sta kakor otroka. Saj sreča mladosti, ki že je odšla, se znova obima svetlja. Mladosti, ki že je odšla, se znova obima smekla. Ja, takole zapojem in zagrajo samo vesele Štajerke. Stopim do tiste, ki je prišla najkasneje v ta ansambl, to je Vida, nekdaj Sadek, kaj pa sedaj? Zdaj pa Golob. Golob, ne? Smo prej, jaz sem skoraj pozabil napisati tja v režijo Golob, ampak nič hudega. Vse rešimo vse, sproti, vse, ne? Vse poštima se, ne? Vida, naslednja pesem je le tvoja ljubezen, ne? Uh-huh. Ampak ljubezen do glasbe, ne, je v vaši družini. Kajti tudi tvoj brat je izreden glasbenik. Uh-huh. Vsi ga poznajo iz Trija Črne mačke, pa še kje, ne? Ja. Povej, Eros, je reč, tako, Eros, ja. Povej, recimo, je tudi oče, mama, so kaj pripevali, igrali? Ja, v mladosti, rečemo, oče tudi igra na frajtonarca, ono je igral že takrat in je bistvo na dušu brata, pa smo bili tudi malo družin, na Pojo, mislim, kot družinski ensambl, tudi je brat igral frajtonarca, oče, pol mami pa sestra, pa jaz smo pa pele, tudi smo tudi se v bistvu tako prikazali, mislim, kot da družina Sadek in pa so v bistvu tudi Jože slišal za nas, mislim, za, in so me povabili zraven po, rečemo, po treh letih, leta 97 sem se pa, rečemo, tudi jaz pridružila veselim Štajerkam in, in je bilo ogromno, ogromno turnej in nastopal in se mogoče, res smo uživali. Se mogoče spomneš? Kater je bila prva pesmica, ki si jo z njimi zapela? Kaj sem, aha, wow. Sme rekla, da v številkah ne bi danes, ja. Ampak mogoče pa... A veš, da smo glih to, kaj si ti na začetku, smo tri vesele Štajerke, ampak smo jo že kar spremenili na smo štir vesele Štajerke. Ja. Kaj pa prvi na pretekst? Smo štir vesele Štajerke, štir veliklice navihane. Krasno. Jaz bi pa sedaj povabil tukaj le zraven mene še očeta tega ansambla, Jožeta Žlausa. Lepo pozdravljen, Jože. Živjo. Lepo zdrav, tukaj pogledamo v kamero. Ja, prosim, lepo. Torej, Jože, kot je prej že povedala tvoja širka Loti, si bil ti tisti, ki si nekako spravil te tri punce skupaj, da so začele igrati. Ja, tako je. Kako je prišel do te ideje? Pravzaprav, jaz sem igral prej pri ansamblu Roberta Zupana in mi smo igrali nekje pri Nürnbergu v Nemčiji in jaz sem tam videl tri punčke, kot so pod neko lipo igrale in takrat mi je padla ideja, zakaj pa ne bi v Sloveniji nekaj podobnega naredili, se pravi, no, Loti je bila takoj za to, ne, pa smo šli pa ne tisto znano zadevo, pokaže, kaj znaš v Dobje in tam smo še najdeli pol Mojco in Marjano in smo povezali, starši so bili zraven, smo se tako izmenili, se pravi, so bili za to, za sodelovanje. Odlično. In začel je trio Vesele Štajerke. Loti, pridi malo bliže. Kjera je bila tista pesmica, ko je tudi oče nekaj prispeval, ne, torej bila z kitaro, kako ne? Ja, jaz igra kitaro in kaj misliš, tudi moj oče igra kitaro. Pa ti je verjetno kako in pokazal, ne? Seveda, znanje sem, ne, on me je učil kitaro in posledično je tudi nastala pesmica, pri kateri imaš tudi ti prste vmes, ne? Čist malo, ne? Naslov pesmi je Glas kitare. To je tudi pesmica, katero smo potem Vesele Štajerke posnele. Besedilo je napisala moja mami, oče me naučil kitaro, Vesele Štajerke smo jo posnele in nastala je krasna viža. Vem, ja. Ki res
Oje o tem, kako te oče, oče je učil igrati kitaro. Ja, drži. Tako, ja, drži. Ja. Takole, tako, in naslednja pesem pravi Le ljubezen, ne kako? Le? Le tvoja ljubezen. Le tvoja ljubezen do glasbe. Jože, mi dva bomo šla. Gremo. Iz scene, punce ne pa zdravijo. Ja. V lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdanjiku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje z več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo
in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. Vabljeni v Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. Prodajalna Uniforest v Celju, Latkovi vasi in na spletu. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Predstavljamo vam nov slovenski proizvod, cvetlično zelenjavni stolp. Če ste ljubitelj cvetja, vrtnin ali začimb, pa nimate vrta ali gredice, si svoj samooskrbni kotiček lahko pričarate tudi v urbanih okoljih. Sestavljiv sistem sredinnih loncev zagotavlja učinkovito gojenje rastlin na manjših površinah. Vsak sredinni lonec sestavljajo 4 prekati. Lonček na lonček vrtiček, vaš samooskrbni kotiček. Cvetlično zelenjavni Kavarna, slaščičarna in restauracija Cankarjeva vas vabi v mestno središče. Posedite ob dobri kavi, si privoščite zajtrk ali kosilo pripravljeno iz domačih lokalnih sestavin. Vsak dan vam ponujajo izvrstne sladice, njihovo ponudbo pa bogatijo tudi različni družabni dogodki. Odprti so od ponedeljka do sobote od 7. do 22. Cankarjeva je utrip domačnosti, prijaznosti in lepega ambijenta. Prostor, kjer se boste počutili lepo in zaželeno. Prijavi se za Naj City Center Stil. Prva nagrada, neverjetnih 3000. 3000 evrov desetakov. Prijave na spletni strani city-center.si. Zvezdice uspavanko
srcu vidno naj ti bo. Predraga lahko noć, ljubezen to je moć. Spavaj in sanjaj sladko. Predraga lahko noć, ljubezen to je moć. Spavaj in sanjaj sladko. Spavaj in sanjaj sladko. Odlično so tole zapeli fantje Šentvida, vokalna skupina Šentrok. Verjetno so njihove žene sedaj rahlo zaspale. Kaj več pa seveda njihov, kako rečemo, vodja ali ne? Samo član. Član, ki ve največ podatkov mogoče, ne? Ja, dejansko skupina obstaja že 7-8 let, fante. Trudimo se ohranjati slovensko pesem. Lepo. Tudi kako dalmatinsko zapojemo, ampak načeloma namen je, da ohranjamo stare slovenske pesmi, da ne bi zamrle. Ne? Odlično. In mogoče predstavimo vse člane? Lahko. Ob meni je Martin Gajšek. Kepimo. Martin Gajšek, torej tenorist verjetno, ne? Da. Ja, tako, prvi tenor. Tenor. Jaz sem Gregor Novak, tudi prvi tenor. Tenor. Na moje levi je Mikola Milan, drugi tenor. Potem naprej bariton Martin Pekošak in pa dva basa Zmago Vipotnik in Tomaž Žogan. Odlično, fantje, tole vam je zelo lepo zvenelo. Tudi danes bomo slišali kakšno dalmatinsko, ne, kot smo že rekla. Drži, smo pripravljeno. Ja. Ste pripravljeni, katero? Ante, daleko mi je. Tako. In plovi, plovi, ne? Tako, daleko. Povejma še, ne, boma še, morma še kaj povedati. Kaj imate vaje? Torej, vi ste verjetno tudi člani zbora moškega v Šentvidu, ne? Vsi ali samo nekateri? Velika večina nas je članov, samo Zmago ni. Drugače vaje imamo v večini pri Martinu doma. Če pa je kako povabilo, pa gremo tudi recimo h komu domov, tam naredimo ali vajo, ali za kakšno obletnico, presenečenje. Pa dajmo še poprašati tega gospoda, kako izgledajo vaje pri vas doma? To me res zanima. Vaje recimo v domu je drug občutek, kot pa potem pri vas doma, ker verjetno žena potem na koncu vaje pride, pa kaj postreže, a pa kaj speče, ne? Ja, jaz pač živim sam in zato je toliko lažje pri meni, ker ostali fantje imajo familije, otroke, vnuke, jaz pa živim sam in pri meni je dost prostora, hiša je dost velika. Pa mir je, ne? Ja. In imamo že skos, od začetka skos imamo vaje pri meni. Vi ste Šentvida? Ali iz... Ponkvica. To je blizu, proti Ponikvi zravnjo. Čisto blizu, ja. Tu mimo cirkve, ja, ne? Tako, proti mimo Ponikvi. Mimo vašega kolega Žogana, ne? Ja, mimo Tomija, gor naprej še malo. Pa pol naprej, ne? Tako. Tomi je tako? Je tako. Tako. Torej, naslednjo pesem, ki jo ste zapeli, je pa... Daleko. Dalmatinska. Dalmatinska in za vse tiste, ki boste šli letos na morje, si gret svoje lase in duha. Ena dalmatinska. Daleko mi je biser Jana, daleko mi je moj rodni kraj, a još je ja nikog nemam sad u moju barku i ljubav žarku odam čiste. Plovi, plovi.
Krasno je tole zazvenelo. Gospod Martin, ste razmišljali, da bi šli mogoče kaj skupaj enkrat na morje, pa se usedli nekje na obali, pa začeli prepevati dalmatinske? Ne, samo da smo razmišljali, to smo že naredili. A res? Ja, res je. Lani smo bili povabljeni, tako imamo, bi rekel, njeni žlahti, njegovi žlahti. Aha. In so nas povabili, lepo smo se imeli. Kateri kraj? Mandre na Pagu. Na Pagu, super. Mandre na Pagu, ja, tako se. Super, in? Tako je bilo lepo, ne vem, ali nam, ali njim, da smo še povabljeni, no, tak. Krasno. Pa ste kakšno tudi slovensko potem verjetno zapeli. Saj veste, ko prije sezona, Slovenci preplovimo v to Hrvaško morje, polno nas je dol in nas celo težko ločijo, kjeri so Nemci, pa kjeri so Slovenci. Ne? Edino pa je, Slovenci si naročimo kakšen liter vina, ne? Nemci pa kislo vodo. Ne? Pa kislo vodo, ja, to je, ja, samo razlika. Kje nastopate? Razen na koncertih po vaših krajih? Ja, po koncertih pa kakih obletnicah, ko smo povabljeni. No. Pa tudi na pogrebe. Tudi, tako, tudi. Tako, ja. Tudi glasba tudi je za vsako priložnost. Torej, tako, ja, del življenja je. Tako, tako. Ja. Naslednja pesem pravi, moj dom je zaprt, ne? To je ena krasna pesem, moj vrt večne cveti in tako naprej. Ne? Ja. To je tudi Lojze Slak opeval v svojimi fanti spraprat, ne? Tako? Tako je, ja. Torej, fantje, hvala za vaš obisk v naši vdaji, jaz upam, da še kdaj. Ja, moramo povedati, da ste od prejšnje sezone do sedaj, ne, ste napredovali ne samo vokalno, tudi uniforme, danes nove, bi rekel, tako kot Štajerke in jaz, ne? Nove sukniče, ja, res ali ni res? Ja, seveda. Me veseli in vse, danes pogledajte, vse v modri barvi, ne, kako smo se uskladili, brez da smo se dogovarjali. In še enkrat, samo za vas, vokalna skupina Šentrok. Moj vrt večne cveti in moj dom je teman in oblak. Oh.
Ali bo gol to? Ni gola. A je gol, je. V naši oddaji nategnem jo po domače, pa že lepo pozdravljam ansambl Roka Žlindre. Z novo vižo Nočem biti ujet. Prav vsaka mladost je prava norost, srce ti kar ponori. Zaprav nič te ne skrbi, rad srečen bi bil vse dni. A včasih pa komu čudno se zdi, zakaj se ne umiriš, zakaj noč in dan okoli se lepo diš. Se oče jezi in mamo skrbi, si samski in v žepih suh, veš družina in lastni kruh. Več od mladostnih muh, prijatelji pa sprašujejo te, le kdaj našel boš dekle, ti pa se smejiš, poredno odgovoriš. Nočem bit ujet, saj pred menoj še ves je svet, nihče nazaj ne vrne let, mladosti in deklet. Nočem bit ujet, ker jaz iz cveta grem na cvet, saj take rožice še ni, ki za me le cveti. Je prava norost, srce ti kar ponori, zaprav nič te ne skrbi, rad srečen bi bil vse dni. Prijatelji pa sprašujejo te, le kdaj našel boš dekle, ti pa se smejiš, poredno odgovoriš. Nočem bit ujet, saj pred menoj še je svet, nihče nazaj ne vrne let, mladosti in deklet. Nočem bit ujet, ker jaz iz cveta grem na cvet, saj take rožice še ni, ki za me le cveti. Sveta grem na svet, se take rožice še ni, ki za me le cveti.
Ja, takole nam je zaigral ljudski godec, gospod Rudi, lepo pozdravljen. Ja, prav, imate. Imam prav? Ja, prav, Rudi Horvat, ja. Torej, tale pesem ima naslov Gruntic smo prodali. Tako je. Zakaj bi ga prodali, če vi vem, da imate kar velik grunt oziroma kmetijo in ste zelo priden, deloven človek, ki imate kar nekaj živine, pa vinograda in tako naprej. Povejte. Res, od mladosti je bila moja želja zmeram, da bi igral harmonike, pa bila velika kmetija, ni bilo časa, ni bilo denarja. In potem, ko so prišli družina, otroci, smo pa začeli študirati, smo pa rekli, le, jaz bi pa rad zaigral harmonike, ker oni so bolj za pomoč, tako da sem lahko imel več časa za igranje. Ne? Sem rekel, če pa zdaj bom pa nekaj prodal zemljo, pa si jih bom kupil. Ne? So rekli, ne, to pa ne, ti bom pa mi kupil. In za Abrahama so mi kupili potem harmoniko in takrat sem si jaz začel kama učiti in to čist sam, to se lahko pohvalim. Noben mi ni pomagal, noben ga prijema pokazati in nič tak da. In to se potem začelo. Na klavirski harmoniki, moramo povedati. Ja, na klavirski harmoniki in iz klavirske harmonike pa na to, potem je bilo pa tudi velik problem, ne. Ker imel sem pa veliko željo za frajtonarce, bolj kot za klavirske, ne. Tudi jaz sem šel iz klavirske na frajtonarco in sem, ko sem prvič prijel roke, sem rekel, to sem nekaj znal igrati. Ampak potem osvojiš nek sistem igranja, in potem gre, ne? Gre, mislim, rabiš, jaz vedem mojega vnuka, ne. Sem ga vozil zdaj na igranje harmonike in tes, ko se on v enem letu naučil, sem si v 10 letih, ne, tak ne morate povedeti, pa to pre starosti je razlika, če se ti začneš na staro leto. Ampak pre nam imamo še kol vinograd, ne, in zmeram kakšne družbe, pa pride zmeram prav, tak da... Ta ljudsko tako, ne. Odlično, zaigral nam še boste eno, tako bi rekel za uplanine, ne, Veselo v Kamnik. Lahko, ja. Veselo v Kamnik, tako. Seveda, z temi pevci prejšnjimi, ki so peli, se poznate s dobro, ne? S temi pevci se dobro poznamo, ja. Celo z Milanom smo trikrat skupaj v dveh zborih in še nekaj imamo to takšno ekipo, ljudski godci, ne? Odlično. Ja, z ostalimi pa tudi enkrat, ker sem pri njih zbori, ne? V tem zboru, ko so tukaj, ampak moškim šentvijskim zborom. Super. Gospod Rudi, veliko uspeha še naprej v igranju in pa seveda kmetovanju. Kaj ti brez kmeta, vse veste, ne bo hrane, ne? Ja, mislim, da ne, no. Tako. Ja. Še enkrat, gospod Rudi, na harmoniki.
Ja, tale pesmica z naslovom Mama je bila za vse, mame, ki so pred kratkim praznovale svoj materinski dan. Gospod Jože Žlaus, katerega smo že videli prej, oče Veselih Štajerk, Jože. Od ene sem. Ja, oče skupine Veselih Štajerk, ne? Dobre, ja. Za ono bo pa pol mama povedla, ne, za Luti. Ja. Jože, ti si sicer poleg glasbe tudi umetnik, slikar in še kaj. Tisto mizico sta ukrasila za tvojo ženo. Ja. Drži. Drži, namreč smo v času, ki je primerno za takole dekoracijo, to se pravi pisanice. Res je, res je. In mi se je porodila ideja pravzaprav, da bi to pasalo v tvojo odajo. Zelo lepo in smo hvaležni. Tega la Jezusa si narisal na jajčko ti? Jaz, ja. To se pravi, to je risba na Nojevo jajce. Ne? Seveda, imam več takih stvari, to se pravi, lahko bi tole postavilo v cel studio. Namreč mi dost držena smo imela pred kratkim veliko razstavo pisanic v Gornjengradu in v organizaciji seveda Zavoda Stanislava. Bila je lepa razstava, seveda ni bilo samo naše stvari, ampak je bilo tudi pravzaprav razstavljene pisanice iz cele Slovenije. Lepa razstava. Zelo lepo, moramo pa povedati tudi, da seveda z velikim veseljem, da ste gostili pri vas doma češkega. Ja, to je bilo pa včeraj. Včeraj, ja. Včeraj je bilo. Zato, ne? Ja, je sveže, no, ne? Dobro, sveže je. Ja. Namreč presednito me je klic v ponedeljek, da želi češki veleposlanik videti našo galerijo. Namreč naša galerija je posvečena češki kulturi in seveda, prišel je novi veleposlanik in jaz sem bil zelo vesel, da je prišel. Spoznal sem čudovitega človeka, namreč do zdaj smo imeli smolo, sta bila dva veleposlanika bolj tak. No, to je pa res, ta je pa res človek na mestu in se veselim sodelovanja in seveda obljubuje tudi so pomoč našemu društvu. Mi prihajamo iz turistično-kulturnega društva in smo povrateni s Češko, s češkim društvom v Češki Skalici in Jaromižu in seveda sodelovali bomo naprej in že letos konec maja odhaja naša delegacija z vojniškim županom na čelu v Češko Skalico in tam bomo seveda se dogovarjali o
sodelovanju za drugo leto. Tako. To se pravi, začele bojo verjetno šole izmenjavo, to se pravi, najprej bo šla vojniška šola v Češko skalico, potem prihaja Češka skalica dol in tak naprej. Začel bom prvo na šolskem področju, potem tudi na izmenjavi kulturnih zadev, turističnih zadev. In, odlično. Na koncu pa kakšna češka pivnica. In še enkrat samo za vas, Jože, kitara, kon. Mi viter šumi nad jezerom, mesečina se svidi v njem. Na bregu na klopci zeleni, ljubezen žari in kipi. Predraga le ti si življenje, brez tebe v svet mi je pust. Prestal bi največje trpljenje za te in dotik tvojih ust. In zraven mu poje kitara, napiva romantičen spev. Na klopci sta se zaljubila, v ljubezni združila sta se. Utihnila zdaj je kitara, utihnil romantičen spev. Ostala je sama na klopci, ko mesec za oblake je šel. Oh, kaj mi pomaga ihtenje, ko vinček je šel v pokoj. Prestano je tudi trpljenje, nekdo pa je srečen nocoj. Mi veter šumi nad jezerom, mesečina se sveti v njem. Na bregu na klopci zeleni, nesrečno dekle jih ti. Na bregu na klopci zeleni, nesrečno dekle jih ti. Le kje je ta klopca, kjer dekle sedi? Mogoče to ve gospa Vera, pa tako prosim, da prijete majčke na bliže. Lepo pozdravljena tudi vi. Vi ste od vsega začetka pri tej skupini, a ne? Ja, ne čisto od začetka. Pri kitarakon, ja. Pri kitarakon. Ker ona tudi članica Joškove bande, namreč. Ja. Vem, pa jodla, pa igra na tisto trompeto, pa to vse vemo, ne? Kdo vas je učil kitaro? Jože, mogoče? Ne, to sem pa že v mladih letih igrala, sam pa sem pa opustila. In obnovila. Zdaj pa obnovila ste. To me pa Jože tudi. Ja, Jože je mojster za vse, ne? Ja, ja, ja. Znani kitarist, pigamist in še ja, kaj, ne? Ja, rad pomaga ljudem. Kaj pa tole, gospod na levi strani, ne? Gospod Žlav se tudi Jože učil igrati kitaro, a se sam? A verjetno? Ali že pa ljudi? A sigurno? On je, verjetno, ne? Sigurno, da. Sigurno, ne? Jože. Povejte. Ker vprašajte jo. Ne? Pravi, da ja. Da je Jože bil tisti krivec. Seveda, povejte, kje vse nastopate za tole vašo skupinico? Ja, marsikje. Kar dost. Zdaj nazadno smo v Gornjem gradu nastopali pri otvoritvi teh razstave. Pisanic. Tako. Ja, razstave. Gremo tudi na Češko. Odlično. Tudi na Dunaj. Da se pohvalim. Ja, to bo kar evropska turneja. Ja, no, ja. Mest, pa to okolica. Okolica, kakšne ja. Koncerti tako. Ja. Naslednja pesem, ki jo pojete, tu smo na slovenskem doma, je tako. Ja. To je na melodijo Savinjska dolina. Ja, ja. Kdo je pa napisal to besedilo? Tu smo na slovenskem doma. Ste sami ustvarili Jože? To mislim, da je, to smo nekje najdli pri nekih ljudskih pevcih in nam je bilo všeč. Vemo, da je melodija že stara, to se pravi, verjetno je to napisal Roblek, kdo že, ne vem, Savinjsko dolino, Marjan Roblek, ampak nam je bilo všeč in besedilo je tak zelo
zanimivo, poučno in tak naprej in res poudarja tisto našo lepo domovino Slovenijo. Namreč, naj še to povem, mi smo enkrat igrali na Alpe Adria v Ljubljani na turističnem sejmu in glih tole igramo mi, pa pride mimo takratni predsednik Pahor, pa nas gleda, pa se smeji, pa je počakal, da smo do konca odigrali tole, pa sem jaz rekel, gospod Pahor, a ne bi bila tole lepa slovenska himna? Je rekel, se strinjam. Verjamem. In ko smo že večkrat omenili in povedali, lepa je naša Slovenija, ohranjajmo našo kulturo, zato veselica na vas je skrbi za to. Še enkrat kitara kom. Mi smo pa tu na slovenskem doma, v vencu spletenem, z dolin in gora. Smo skriti med hribi, a to nič ne de. Po svetu naširnem poznajo ljudje. Pri nas na slovenskem, slovenskem navada je ta, da radi zapojemo iz srca. Pri nas na slovenskem, slovenskem navada je ta, da radi zapojemo iz srca, srca. Slovenskih že nagel cvede, doma je v njem tudi prijazno srce. Veselo domače, prijazno lepo, bilo je v njem včeraj in jutri še bo. Na slovenskem, slovenskem navada je ta, da radi zapojemo iz srca. Pri nas na slovenskem, slovenskem navada je ta, da radi zapojemo iz srca. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdanjiku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje z več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. V
Vabljeni v Optiko Tržan, d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo Vizi Office vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. Uniforest, v Celju, Latkovi vasi in na spletu. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo doma. Mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Predstavljamo vam nov slovenski proizvod, cvetlično-zelenjavni stolp. Če ste ljubitelj cvetja, vrtnin ali začimb, pa nimate vrta ali gredice, si svoj samooskrbni kotiček lahko pričarate tudi v urbanih okoljih. Sestavljiv sistem sredinnih loncev zagotavlja učinkovito gojenje rastlin na manjših površinah. Vsak sredinni lonec sestavljajo 4 prekati. Lonček na lonček vrtiček, vaš samooskrbni kotiček. Cvetlično-zelenjavni stolp Kumplast. Kavarna, slaščičarna in restauracija Cankarjeva vas vabi v mestno središče. Posedite ob dobri kavi, si privoščite zajtrk ali kosilo pripravljeno iz domačih lokalnih sestavin. Vsak dan vam ponujajo izvrstne sladice, njihovo ponudbo pa bogatijo tudi različni družabni dogodki. Odprti so od ponedeljka do sobote od 7. do 22. Cankarjeva je utrip domačnosti, prijaznosti in lepega ambijenta. Prostor, kjer se boste počutili lepo in zaželeno. Prijavi se za naj City Center Stil. Prva nagrada, neverjetnih 3000. 3000 evrov desetakov. Prijave na spletni strani city-center.si. Hočeš me ali nočeš?
daj povej mi kaj želiš. Ne, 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 ne muči me, ko me ljubiš, potem pa zbežiš. Hočeš me ali nočeš me, ko boš videl, mi povej. Prosim te, vzliši me, da me ljubiš, mi končno povej. Ali nočeš me, ko boš videl, mi povej. Prosim te, usliši me, da me ljubiš, mi končno povej. Da me ljubiš, mi končno povej. Hočeš me ali nočeš me, tale zanimiva pesmica. Jaz sem skozi kričal v mikrofon, hočem, ampak niso slišali, Marjana. Ne, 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 pretih si bil, veš. Pretih si bil, ne. Ja, ja. Imam pa zdaj za tebe eno zanimivo vprašanje. Katera od veselih štarke, vemo, da ženske rabite malo vem, ko se več časa, ko se urejate, ne. Mi že v avto sedimo, avto že 5 litrov bencina pokuri, ko vi prijete počasi, zdaj pa gremo, ne. Ja. Katera od veselih štarke je recimo vedno bila prva ali pa mogoče zadnja? Iz kjere smeri gledamo? Ko smo šli ali ko smo odšli? Recimo, ko ste šli. Ko, a ja, ja, to je pa tudi razlika, ne? Ja, je razlika, ja. Torej, ko ste šli na špil, katero ste najbolje čakali? Ja, to bo najbolj Jože vedel, ne? Da. Kjer ga? Jože bo najbolj vedel, kjer ga smo ja, najbolj čakali, ja, ja. Ampak okej. Okay. Jože čakali. Ponovadi smo čakali Mojico, včasih tudi mene. Gužva na cesti, ne? Ja, Volaško, pa to, ne? Itak, pa, kremarika, voda. Pa železniški prehodi, pa to. Ja. Tako da, različno, no? Odvisno od Lune. Od Lune, ne? Ja, Luti je bila pa točna, ja. Če sigurno. Ja, če jo jehate, že zjutri zbudo, ja. Ne? Se je imela cel dan zajt pripravljati. Ja, res je. Marjana, nasilje Valček, spominčice, to je pa... Priredba od Alpskega kvinteta. Tako, krasni Valček. Spominčice maminih očej. Pela ga je pa takrat Ivanka Kraševec. Točno. Samo za vas, vesele Štajerke. Spominčice, spominčice.
izredno lep valček, ki ga je časih pela Ivanka Kraševec. Sedaj pa Vesele Štajerke. Odlična priredba, več glasno. In naslednjo polko smo se dogovorili, da jo zaigrajo za vse ljubeke, torej moji ljubi in Vesele Štajerke. Občutke strastne in zaljubljene. Moj, moj, moj ljubi, me vedno nežno tam poljubi. Zato želim si le, da nocoj upilje me. Se ponudi, on tiho čaka, brez koraka, le s pogledom me lovi. Ko obupajo vsi drugi, kot kavalir se mi ponudi, čez glas objame, ne delam drame, le pusti sam približa se. Moj, moj, moj ljubi, me vedno nežno tam poljubi, kjer mi pričara vse. Le kam jih bo odpeljal, ne, ljubi, ampak Mojca, naslednji valček pravi, zapiram kamrico. Ve tudi zapirate kamrico ali odpirate, kako imate? Tak bom povedala, dve naši punci, se pravi točno polovica ansambla, je že zaprlo neravno kamrico. Ne? Ja. Ampak ja, tako okenček, zelo lepa pesmica je. Dve smo že poročili, dve smo še koruznici. Ne? Ja, se koruza je draga, ne? Ja, tako je, ja, tudi res. Ja. V glavnem zelo lep valček, tudi malo starejšega datuma, hvala, ja. Ampak še vedno čudovit valček. Všeč mi je ena stvar pri vas, da ste ohranili to vašo igrivost v mejah normale. Še enkrat Vesele Štajerke! Mi še objamem, pridem grimu svit ne znam. Saj tukaj sem doživela ljubezni sladke opoj. Tu sem čakala vesela, da potrka ljubi moj. Vse
sem kot deklica mlada, tu živila brez skrbi. Poslednjič vrata zapiram, oj z Bogom kamrica zdaj. Fant moj na pragu že čaka, mene več ne bo nazaj. Sestrivnosti tvoje tiha kamrica pozna, vi za smisel zdi, radosti gori. Rožmarin na oknu še pozdravi, priden greš, priden vrata za seboj zapreš. Rožmarin na oknu še pozdravi, priden griš, priden vrata za seboj zapreš, priden vrata za seboj zapreš. Krasno, Maček, kot je že povedala Mojca. Predno se pa seveda poslovimo od vas, nocoj, bom vstopil še enkrat tule. Če bi slučajno res me vzeli za pevca, ne, kot smo že prej omenili, oblekom tole sicer obdržal, kavalir, jaz vam povem, obleka je krasna in ostane kar pri meni doma. Kaj bi povedali za konec naše oddaje Vesele Štajerke? Našim gledalkam in gledalcem. Verjetno danes so predvsem gledalci uživali, pa kakšen gledalka tudi, ampak gledalci so bili sigurno bolj veseli kot gledalke. Ne? Ja, lepo nam je bilo, smo vesele povabila in upam, da se kmalo vidimo, če ne drugače na našem koncertu. Tako da pozdravljamo se naše oboževalce, naše poslušalce in res želimo, da skupaj obeležimo naših 30 let. Tako. In tudi smo pač tako, ko je, pač je Jože vedno pravi, da smo v isti zasedbi vseh 30 let in evo, da še naprej spremljate nas, Loti, Marjano, Mojco in mene, Vido. To so Vesele Štajerke, bile nocoj z vami. Za konec pa venček uspešnic, vi pa uživajte doma in se vidimo naslednji četrtek. Lahko noč. Ljubček moj, srček moj, mimo mene šel, se boš sladko mrežo ujel. Čula sem, si pravijo, da si sramežljiv zelo. Pa bom jaz priškala kriz, povabim te na ples. Na Štajersko gremo, kjer vzidanci lušno nam bo. Kozarček za nas, kozarček za vas, zapojmo si na ves glas. Na Štajersko gremo, kjer vzidanci lušno nam bo. Kozarček za nas, kozarček za vas, zapojmo si na ves glas. Oj, s Bogom, kamrica moja, oj, s Bogom, moj ledik stan. Naj te z očmi še objame, priden grim v svit neznan. Saj tukaj sem doživela ljubezni sladke opoj. Tu sem čakala vesela, da bo trka ljubi moj. Vse skrivnosti tvoje tiha kamrica pozna, vi za smih so vzi, radosti gori. Rožmarin na oknu še pozdravi, priden greš.
se mi je zdel, da bo za mir. Dan sreče kdaj prišel, več nisem jokala. So noc sem plesala, zamenjala mnogo spoznan, za sonce mladih san. Zamenjala mnogo spoznan, za sonce mladih san. Ljubček moj, nocoj bi srčno rad.